приблизим до себе. Pridne punčke so otroci v odraslih telesih, ki doživljajo, da so drugi ljudje pač na prvem mestu in da so jim dolžne ugoditi. Predvsem mislim, da mora biti pripravljena se usmeriti od tega, kar mislijo drugi, nazaj k sebi in se vprašati, kaj pa jaz mislim, kaj čutim, kaj potrebujem. Nisem razmišljala o teh sodobnih načinih, ampak ja, seveda. Se vam zdi to vredno? Sigurno, zakaj pa ne?